Sveta jama je edina jama v naši državi, kjer je vhodna dvorana spremenjena v podzemno cerkev. Po legendi naj bi se v to jamo zatekel sveti socerb, mladenič, ki naj bi prestopil krščansko viro in naj bi ga zaradi tega mučili in ubili. Od barbarskega posega pred po drugi svetovni vojni nam je od cerkve ostal le še ukapnik uklesan kropilnik. Kako je pa jama izgledala pred drugo svetovno vojno, nam kaže ta posnetek, ki kaže pred osrednjim stebrom še ohranjen oltar.